prej, ko začnemo, ko sem že prej povedal, se bo vozil tudi memorialni krog za preminulega Janeza Pintarja, poznanega jugoslovanskega evropskega dirigača, in predlagam, da z minutno molka počastimo njegov spomin. Jaz bom rekel na koncu, hvala njemu in slava mu, ker res je ogromno pomagal pri naši dirki, pri začetki vsega tega, kar danes imamo. Ker je danes nekako v središči moto praznik, imamo same raritete, ko smo prej videli motocikle, vse ostalo. Je pred mano tu tudi zastava, ena legendarna zastava iz Škofje Loke, ki je bila zadnja na štartu po tisti tragediji. Zdaj sprosim gospoda župana, občine Središče ob Dravi, Jurija Borka, da uradno odpre tretji mednarodni klasi Slovenija 2018. Gospod župan, prosim, zaprite dirke. Spoštovane obiskovalke, spoštovani obiskovalci, domačini, vsi prisotni, lep dober dan in lep pozdrav tudi v imenu občine, tudi v mojem imenu. Veliko zadovoljstvo mi je, da ste se zbrali v tako velikem številu in dovolite mi, da se seveda zahvalim vsem sponzorjem, društvom, posameznikom, volonterjem, brez katerih te dirke v Sloveniji oziroma v središču ne bi bilo. Torej, hvala vsem, tudi hvala obiskovalcem, vi ste največje poplačilo tistim, ki delajo pa se trudijo tedne, mesece. Torej, uživajte v dirke, pazite na varnost, želimo vam seveda prijetno počutje tukaj pri nas in da bi ostali do večera. Hvala še enkrat vsem, ki se jih omenil, in torej, kot smo rekli, Franc, torej, tretja pozivna dirka v Središču ob Dravi je odprta. Uživajte, pa pazite na varnost. Hvala! Hvala, mi pa gremo naprej. Thank you.
Thank you.
Jaz bom nekako poskušal to našo letošnje, jaz bom rekel, neskromno fascinantno preditev pripeljati do konca. Leto smo imeli vse, imeli smo odlično vreme, imeli smo odlično organizacijo, imeli smo odlične ljudi, društve, klube, ki so pomagali, ena vojska, velika, ogromna vojska, ljudi, ki je delala na progi že teren dni prej, ogromna podpora naše občine, občinske uprave, predvsem seveda našega dragega župana, da tako imenujem, ki maksimalno podpira to našo zadevo, gospoda Jurija Borka. Upam, da lahko začnemo s podelitvijo, zato bi sprosil župana občine Središče ob Dravi, gospoda Jurija Borka, da pride gor malo k meni in da začneva z to podelitvijo. Gospod župan, prosim za nekaj priložnostni besed. Spoštovane obiskovalke, spoštovane obiskovalce, tekmovalke, tekmovalci, prijeditelje, še enkrat lep dober dan in seveda kaj ne rečem, zahvala vsem, jaz bom šel kar po vrste. Odboru, ki že to pripravlja par mesecev, tudi jaz sem v njem, številnim društvom, ki se odzovejo, vidi ste, kaj je potrebno narediti, postaviti in tako naprej. Seveda, naši sponzori, brez njih tudi ne moremo. In seveda, predvsem vam, obiskovalke in obiskovalci, ki ste spoznali, da je Slovenija klasik TT v Središču ob Dravi prava atrakcija. Ja tak, en aplauz za vse, ki delajo na toti dirke. Seveda, ne smemo pozabiti na dirkače, ki se odzovajo, želimo si, da bi to zadeva bila še večja. Torej še enkrat sem hvala, seveda se vidimo drugo leto v še boljši, v večji obliki. Hvala! Jaz pa bi zdaj nekako začel z to razglasitijo. Tekmovalci so letos pomerili v 9 tekmovalnih razredih. Neka novost je bila letos, to je klasa Legend, pa smo imeli Vintage, pa smo imeli Oldtimer 175, 250, 570 kubikov. Pa smo imeli klasik 500 in 1000 kubikov, ter sidecare ali prikoličarje 1000. Seveda, zdaj začne se nekako ta podelitev. Jaz bi prosil vse tekmovalce, da pristopijo, prosim pa bi tudi generalnega sekretarja, gospoda Petra Groma, da pomaga podeliti ta priznanja. Bom prebral prvo hitrostne rezultate. Najhitrejši je bil Franc Pintar na Yamahi 350 RD. Drugi po hitrosti je bil Saša Kladnik na Besi 250. Roman Jelovčan na ICEO 500. Andrej Čenerč na Besi A10. Sebastian Bera na Puhu. Miloš Vidman na ICEO 600 kubikov. Franc Škrjanec na Nimbusu 750 in Matjaž Zagorc BV R76 600 kubikov. To so bile največje hitrosti, ki je dosegel gospod Franc Pintar in to je bil best lap, pomeni zadnji krok je bil 57 z povprečno hitrostjo 79 km in pol. Prvi je bil Robert Jelovčan, ki je pelil krok v najmanjši razliki sekunda in 300 stotink. Tako prosim gospoda Groma, da začne s podelitvijo. Tretje mesto je dobil Franc Škrjanec. Hvala lepa, hvala lepa. Nimbus, letnik 39. Drugo mesto Franc Pintar. In prvi Robert Jelovčan. Za sekundo in 300 stotink je bilo natančen v vseh krogih. Bravo, bravo. Prava legenda, to pa je prava klasa in prava legenda. Joviš, zložiš robiti. Tako, prosim gospoda Groma, da takoj še podeli ostala priznanja. Sebastian Bera, četrto mesto se mi zdi, ja, za sekundo in 800, zelo knap je bilo ti prvi 4-5 voznikov. Seveda ponavljam, najhitrejši Franc Pintar in Saša Kladnik, absolutno. Potem Miloš Vidmar. Bravo, bravo, bravo. 2 sekunde in 480 stotink. Matjaž Zagorc.
4 sekunde 240, ga ni, bo prijel od prijateljev. Sašo Kladnik, ki je bil drugi najhitrejši, bravo za Sašo te. In seveda Andrej Črnjač, priznanje, prosim, smo tu odlično. On je res vzel vožnjo za dušo in pravilno se tako voziti, kajti mi moramo ohranjati to našo prelepo tehniko. Jože Bernetič, ki je Jože Bernetič, naša legenda dirkanja, Jože. Jože. Jože je odpelo, ampak zaradi noge, nažalost, ni mogel nadaljevati te naše dirke. Čestitam, apsolutno priznanje, pokal za sodelovanje. Upam, da se vidimo naslednjo leto. In zdaj gremo klasa 175. Klasa 175. Tretje mesto. Marjan Frangež, DKV 175. Bravo, bravo, bravo. Dare Križman, Ducatiju 175, drugo mesto. Bravo, Dare. In Drago Predan, na Hondi 175, prvo mesto. Drago Predan, bravo. Takole, klasa 250 kubikov, tretjo mesto Darko Škibin, Honda 250. Darko Škibin, tretje mesto. Bravo za Darkota, en veliki aplauz. Drugo mesto, naša mednarodna zvezda, Milan Špendal na MZ-u 250. Bravo za Milana. Milan, bravo, bravo, seveda. Tako je in prvo mesto se upravičujem, Jure Lampe. Jure Lampe, ČZ-ka 250, bravo za Jurčka, bravo Jure, čestitam. Še imamo eno klaso tu, ste se poslikali, fantje, odlično, pozirali, odlično, vse je vredo. Še enkrat čestitke za prve tri. Seveda, zdaj pa gremo še podeliti ostale. Klasa Vintage. Drago Rečnik najavi 350, prvo mesto. Nekega noga boli, vidim, da to je. Ampak, je gledam božje se to. Čestitam. Tako je, gremo naprej. Klasa Oldtimer 500. Tretje mesto, Andrej Repovš, bravo za Repija. Repi, kje si? Drugo mesto, Franz Bizjan, Honda Trixton, 500 kubična, bravo za Franci, Franci, bravo, čestitam. In seveda, prvo mesto, Janis Marov na Hondi 500, bravo za Janisa. Harmonka, kje pa je Harmonka? V avto, bo še jo prineslo, pa čestitam. A ne gremo še domu, Janez? Takole, in še v skupini prejme priznanje in skromno darilo, Drago Rečnik na Hondi 500, četrto mesto, bilo je zelo rekla. Drago Rečnik, spet gor. In Žan Mandun najavi 350. Ne pridejo na odere in dobijo priznanje. Seveda še enkrat iskrene čestitke. In naslednja skupina, naslednji razred je Oldtimer 750. Prosim Andreja Pristova, ki je zasedal drugo mesto na Yamahi XX650. Bravo, Andrej.
vidim, da je motor šel odlično. No, jaz ne bom zdaj povedal resnici, če si da vse eno. In seveda, naš, bom rekel, standardni zmagovalec, ki nam tudi vse pokale v tej kategoriji pobere, Bert Heider. Prvo mesto, bravo Bert. Gratuliram. Takole, odlično zmagovalna fotografija. Jaz se zdaj zahvaljujem gospodu Gromu. Prosim, gospoda podžupana, Romana Vidika, da pride na oder in da podelimo klasa 500, klasik 500, tretje mesto, spet Rečnik, ampak zdaj je Luka Rečnik. Bravo za Luko, tretje mesto. Rečniki nam nosijo vse pokale središča. Bravo, Luka. Drugo mesto, Roman Vanersdorg. Bravo, gratuliram. In seveda, prvo mesto, Jure Lampe. Bravo, Jure Lampe, prvo mesto na Moto Mourinho. Bravo, čestitam, kdo pa? Kdo pa je pobudnik, da je tukaj djeti? Ja, vem. Točno to. No in seveda, jaz bi se zahvalil vsem, jaz bi se zahvalil gospodu podžupanu za podelitev in seveda vabim počasi gospoda župana Jurija Borko, da se nam tu pridruži in da podelimo klaso 1000. Hvala gospod podžupan, hvala tekmovalci. Klasik 1000. Tretje mesto. Janez Marolt na Hondi 750. Gled, sam čitam tisto, kaj imam napisano, sorry. Drugo mesto, Robi Pahovc. Na Yamahi TZ 250. Bravo za Robija, drugo mesto. In prvo mesto, Tomaš Jesenek, Yamaha TZ 350. Bravo, čestitam. Prosim lepo. Tako počasi nekako spravljamo ta. Tu še bi zdaj povabil Miho Sluga, da pride gor, da še dobi priznanje. Hvala, gospod župan. Dobro bo tu vzel njegov prijatelj, hvala lepa. Takole, hvala lepa, hvala, gospod župan. Zdaj pa prosim vodjo prireditve, gospoda Damjana Munda, da mi pride pomagati podeliti priznanja v prikoličari ali sajtkari. Takole. Tretje mesto. Marjan Frangeš, Nejc Frangeš na BMW 800 kubikov. Bravo. Tako je, tudi dobil sem za informacijo, oče in sin, to še večji aplauz. Bravo za familijo Frangeš. Drugo mesto, Alen Srebočan in Robi Pahovc. In prvo mesto, spet rečniki. Drago Rečnik in Luka Rečnik. Prvo mesto. Reči tega dovolj. Rečnike bomo diskvalificirali. Tako je, bravo, vse čestitke zmagovalcem. Seveda jaz bi prosil še, da vsi ti, ki ste sodelovali, malo počakate, jaz bi se hotel tudi zahvaliti ostalim našim, ki so sodelovali v spremljevalnem programu. Samo malo, gospoda Petra Groma in Jožeta Borko, ki sta izložila odlične motorje, motocikle, prej tagor, da dobita priznanje. Potem pa gremo malo na bolj vroče na koncu. Tako, gospod Peter Grom, hvala lepa. Gospod Jože Borko, hvala za prelepe motorje. Hvala lepa.
Tako, zdaj pa bi prosil na oder, da pride gospod Sebastian Jakl. Je mogoče tu, ali nekdo od njegovih. Zdaj pa prosim Milana Špendala in Petra Hila, evropska zmagovalca, ki so nam popestrili zadeve z njihovimi hitrostmi in seveda Peter Hill, dvakratni zmagovalec Otoka Mana. Bravo! Bravo! Čestitam. Čestitam, Peter. Nekaj besed povedal, kjer jaz prinesem priznanja. Kako se tako počasi fajn voziti? Ja, vsak let je majčkin hitrejš, no. Krasno vreme je izdržal, vsaka čast nam, super ste zrihtali. K nas bote spet povabili, pridemo. Hvala. Bež, bež! Bež, bež! Thank you for having me. I enjoyed my weekend here. I hope I will be invited again for next year, maybe. Thank you, thank you. Naslednji so ekipa Študent, Formula Študent, kje so študenti naši z našo formulo. Čestitke, čeprav ste malo zamudili, ampak dobro je, se opravičujem. Hvala, vem, kak je to. Hvala lepa. Odlično, odlično, dopade se povedal, da pridejo drugo leto z dva vozila, tako da je to super. Hvala. Viktorja, naše dirke, prosim za nekaj besed, da vidimo vtise njegove za strokovne plati, kak je bilo v središču letos. Ja, najprej bi se zahvalil vsem, se pravi, ki so kakorkoli sodelovali pri organizaciji, ne bi zdaj vsakega posebej naštevil, dejansko je vse skupaj bilo tako, kot mora biti. Za drug let, da bi saj tako bilo kot letos, ne? Vreme je celo zdržal, jaz mislim, da je pri Ritu zaslužil ceno več kot odlično. Hvala vsem skupaj, no? Res iskreno zahvala vsem, ki so pomagali to zadevo urediti. Jaz bom rekel, zdaj konec. Tretja mednarodna dirka TT Classic središče Drave je uspešno končana in postavljena pod streho. Hvala lepa.